V našem cepilnem centru sodelujejo zdravniki, diplomirane medicinske sestre in tudi zdravstveni delavci. Skupaj jih našteje v ekipi okoli 20 oseb. Cepljenje izvajamo v celjski dvorani Golovec skupaj s pomočjo civilne zaščite Mestne občine Celje in ZPO Celje. Cepljenje pri nas poteka od ponedeljka do petka, občasno tudi ob sobotah od 7. do 15. ure. Vzpostavljena imamo 4 cepilna mesta in v povprečju dnevno pocepimo 600 do 700 oseb. Vse osebe, starejše od 65 let, smo do sedaj poklicali po telefonu in jim poslali tudi SMS sporočilo. Po novem pa vabimo vse osebe na cepljenje preko SMS sporočila, kjer vsebuje termin in lokacijo cepljenja ter tudi ime cepiva, s katerim bodo cepljeni. Tako poteka naše delo bistveno hitreje, naenkrat pa lahko povabimo več ljudi hkrati. Vsak, ki je povabljen na cepljenje, mora imeti s seboj cepilno knjižico, če jo imajo, in kartico zdravstvenega zavarovanja. V nasprotnem primeru, če cepilne knjižice nimajo, prejmejo potrdilo o cepljenju na sami lokaciji cepljenja. V zdravstvenem domu Celje trenutno cepimo z cepivom Pfizer, Moderna in AstraZeneca. Do danes pa smo pocepili kar z prvim odmerkom skupaj 9.065 oseb, z drugim odmerkom 6.200 oseb, vsega skupaj torej 15.625 oseb. Ta teden začnemo s cepljenjem oseb starejših od 50 let s cepivom Pfizer, ter tudi ostalih mlajših kroničnih bolnikov in zaposlenih v kritični infrastrukturi z cepivom AstraZeneca. V naslednjem tednu pa pričnemo cepljenje z cepivom tudi Johnson & Johnson. Še pojasnilo glede drugega odmerka. Osebe, ki so prejele Pfizer, bodo prejele drugi odmerek po 3 tednih. Ostale osebe, ki so prejele Moderno, bodo povabljene na cepljenje po 4 tednih. Osebe, ki so bile pa cepljene z cepivom AstraZeneca, pa bodo prejele odmerek po 12 tednih. Vsaka oseba prejme obvestilo preko SMS sporočila, zato pozivamo vse, da se odzovejo na to cepljenje. V primeru, da se cepljenja ne morejo udeležiti, pa naj sporočijo obvestilo o spremembi termina cepljenja na elektronski naslov narocanje.cepljenje@afnazd-celje.si. Kontaktni naslov pa najdete tudi na naši spletni strani Zdravstvenega doma Celje. Ker pa v prihodnjih dneh pričakujemo večjo količino cepiva, bomo v Zdravstvenem domu Celje pripravljeni cepiti tudi več kot 1200 oseb dnevno. Tako bomo organizirali kar 8 cepilnih mest in razporedili tudi več zdravstvenega kadra na sama cepilna mesta. Zelo bi bili veseli vsakršne pomoči dodatnega zdravstvenega kadra in prosimo tudi ostale zdravstvene ustanove, da preusmerijo svoj zdravstveni kader v cepilne centre, ker le tako bomo lahko pocepili več ljudi hkrati. Želela bi poudariti, da smo v Zdravstvenem domu Celje kljub veliki obremenjenosti zdravstvenega kadra in obilici administrativnega dela, ki ga imamo s samim cepljenjem, še vedno zelo motivirani in pripravljeni cepiti ogromno število oseb. Na koncu pa bi v imenu Zdravstvenega doma Celje povabila še enkrat vse uporabnike, da stopijo na našo spletno stran Zdravstvenega doma Celje, se vpišejo v prijavni obrazec za cepljenje in tako oddajo prijavo za cepljenje in se uvrstijo v čakalno vrsto.